sredo 19. januarja je v knjižnici Slovenske Konjice potekala redna mesečna knjižna čajanka. Gostili so domačina Aleša Jelenka, ki je predstavil svojo novo knjigo Spopad z moralo, katera je človeka spodbudila k razmišljanju pomena moralnih vrednot. Pozdravljen, Aleš. Zdravo. Človek je od začetka obstoja družbe vpet v moralne spone tega sveta, hkrati pa si je človek v svojem začetku svet in določene pojave v svetu razlagal s pomočjo religije. Zanima me, ali je morala nujno povezana tudi z religijo, oziroma ali obstaja nekaj takšnega, kot je sekularna etika? Ne, jaz ne verjamem, ker tudi tisti, ki ne verujejo v Boga, so del nekega etičnega sistema, ki pač nekako je plod, vsaj delno plod religije, ne? In tudi če človek ne hodi v cerkev, je še kljub temu del družbe kot vsi ostali in nekako ima, se pravi, prakticira običaje in navade iste kot vsi ostali, ne? In če vzamemo na primer laž, ne, je družbeno nesprejemljiva, pa naj si gre to za vernika ali nevernika, ne? Jaz pa lahko z zagotovostjo rečem, da je laž tudi dobra, ne? In to v primeru, če laž drugemu ne škodi, sebi pa koristi, jaz ne vidim, zakaj bi bila moralno sporna. Danes je v medijih zaslediti veliko govora o tem, da se svet vrednot razkraja oziroma da je propadel. Kakšni so po tvojem mnenju razlogi, da je temu tako? Jaz mislim, da svet etične navlake ne razpada. Mogoče bi bilo dobro, če bi, ampak če bi razpadal, potem mislim, da bi tudi v Konjicah, ki je sred trga, videli tudi kak gejevski ali lezbični par več, ki bi se poljubljal in objema kot vsi ostali. Tako pa tega zaenkrat ne vidimo, ker je ta tema še vedno tabu. Je pa res, da se vrednote malce spreminjajo, sicer zelo počasi, ampak za nekoga je še verjetno to preveč, ker raje živi v preteklosti. V predzadnjem poglavju svoje knjige spregovoriš o spremembi družbene ureditve. Kakšna bi ta bila in kako bi ta vplivala na moralno stanje sveta? Jaz sem to novo družbeno ureditev poimenoval anarhistična demokracija. Sicer se že marsikdo tudi malce spotaknil ob to nekako to družbeno ureditev že zaradi tega, ker združitev anarhije in demokracije se zdi mogoče malce neverjetna, ampak anarhija konec koncev ni kaos, kot jo eni radi razumejo, ampak anarhija je neka svobodna družbena ureditev brez neke vsiljene avtoritete. In to je velika razlika, ne? In jaz sem si to zadevo predstavljal nekako tako, neko družbo brez parlamenta, ki ga poznamo sedaj, družbo brez funkcije predsednika države in družbo brez vojske, ne? Državo bi vodili ljudje, posamezniki, strokovnjaki, misleci, modreci, ki pa a priori niso politiki. In demokratični del tega pa je, da bi se tudi te ljudi volilo na demokratičnih volitvah, vendar, kot sem rekel, bi volili posameznike in ne stranke, ne? Ker stranke so lahko tudi škodljive, ker težko nekako se zavzemajo za isti cilj, pa naj si gre to za levo ali desno stran. In takšen sistem bi sabo zagotovo prinesel tudi prevrednotenje vrednot. Aleš, najlepša hvala, pa upam, da še sledi kakšna nova knjiga. Zagotovo, hvala lepa.